Na Andraju prvi veliki derbi v letošnji sezoni, razpletlo se je drugače, kot smo bili navajeni iz lanske. Olimpija je prvi medsebojni obračun dobila. Kako pa bi ki ocenil vse skupaj, kar se je dogajalo nocoj na Bledu? Jaz mislim, da je bilo sploh z naše strani, mislim, začetek tekme zelo dobro. No. Jaz mislim, da smo se ustvarjali veliko priložnosti. Nažalost pač nismo zadeli, ker se nam lansko sezono recimo ni dogajalo. Mislim, da samo enkrat v celi sezoni. Veliko zgrešenih strelov, tisti, ki smo imeli v bistvu strelje na palci, nismo zadeli gola, nismo postavili njihovega vratarja, njihove obrambe pod pritisk. Na koncu pa bom rekel lastne napake, tiste avgustovske, ki se še dogajajo in se verjetno še bodo do začetka sezone, ki so pač so nas pokopali, oni so realizirali tiste, ki smo jih dali, mi smo jih na koncu v bistvu, bom rekel, poraz, ki nam na srečo ni vzel točka ali pa kar še ga pokali. Verjetno pa je bilo lepo igrati pred tako velikim številom navijačev. Očitno so se določene okrepitve zvezdniške tako v eni kot drugi ekipi poznale, kar se obiska na današnjih tekmečih. No, jaz upam, da ta trend da se bo nadaljeval tudi tekom sezone. Mislim, da je za takvi čas, konec avgusta na Bledu, res lepo videti polno dvorano. Že zelo dolg časa, mislim, da ni bilo tako vzdušja v tem obdobju, tako da jaz se želim, da pač v letošnji sezoni, mislim, da obe ekipi delata korak naprej z lansko, tako da želim si čim več izenačenih derbijev in pa seveda naše zmage. Čaka vas še tekma za tretje mesto na tem turnirju in to nasprotnik bo najmočnejša, vsaj na papirju najmočnejša ekipa na turnirju, Karlovi Vivari, ki igrajo v češki ekstra ligi. Za nas bo to sigurno ena dobra preizkušnja. Vsi vemo, pač, kaj pomeni igrati v češki ekstra ligi. Zdaj bomo v bistvu verjetno skoraj vsi čekali pa videli, kako to tudi zgleda na ledu. Dober challenge bo za vse nas, kot posameznike, kot ekipo. Verjetno se bomo mi mogli večkrat podrediti njim, ampak še zmeri pa z enim določenim spoštovanjem in to tekmo. Ampak izkoristiti priložnosti, ki jih bomo dobili in pa seveda narediti en korak naprej v teh pripravah. Mislim, da je to ena taka tekma, ki nam bo dala sigurno eno višjo hitrost za naprej. Andrej, hvala lepa. Ostalo.